imamo še zadnjega gosta, dr. Jacko Juri, je doktor fizike, zdravilec, psiholog, svetovalec podjetnikom, večni raziskovalec in multidisciplinarni erudit. Ukvarjal se je z znanstvenimi raziskavami na področju kozmičnih tehnologij. Na tem znanstvenem področju je tudi doktoriral. Izpolnjeval se je na pedagoški fakulteti, bil je na usposabljanju v Mental Communication Improvement Course in Mental and Large Organized Business Units na Nizozemskem, delal pa je tudi v znanstveno-raziskovalnem centru na področju fizike anomalnih pojavov in procesov. Verjetno še mnogo več, ampak bo povedal sam. Naslov današnjega predavanja pa je razlika med uradno znanostjo in znanostjo na splošno, pozitivni in negativni vpliv uradne znanosti na razvoj naše civilizacije. Izvolite. Jaz ne bom uporabil sodobnih tehnologij za predstavitve, ker so še iz teh časov. Для računalniške tehnike bila že uporabljena, seveda smo prej raziskavali, ampak računalnik, kateri smo imeli na razpolago, te čase v bistvu po njegovo zmogljivosti bili manjši, te računalnike v vseh otroških drugačnih že uporabljali. Računalnik je imel večji zasebno prostor kot ta soba. Že takrat, gdje sem delal v okviru pod okriljem uradne znanosti, sem opazil določene razlike. Obstaja področje, ki je pokrilo na formalno uradne znanosti. Ampak že takrat, ker sem delal na specifičnem področju, imel dostop do informacije in dokumentov, ki so to znakajo državni skrivnost, sem imel zmožnost iskovati določene konferencije in simpozije, ki so bili zaprti za javnost. In takrat sem videl, da tam so bili poročila, которые kot predvsem nasprotovali tem uradnim trditvam, uradnim priključenjem, которые so bili sled uradne znanosti. In ničesar podobnega ni bilo šanse najti v uradnih revijah znanosti. To pomeni, sem videl, da ampak s temi raziskavami akvarjali resni inštitute. Seveda to bilo zaprto za javnost. Kasneje ta razlika čitanja postala večja. V bistvu uradna znanost ona spada v kategorije najbolje cenzuriranih področij. Cenzure, ki so prisotne v diktatorskih državah, to otroški vrtec primerjajo vse pa prisotno v uradni znanosti. Ker posebej, kakoliko človek spada predstavlja na uradni znanosti. Samo takrat, če rezultate njegovih raziskav objavljene v ustrezni privir. Redko. Ampak te reviji imajo svoje uredništvo in oni diktirajo svojo politiko. To pomeni, vse, kar so ujemo z njihove politike, lahko pride noter. To, kar niso ujemo z njihove politike, ne pride noter. To pomeni, če imaš drugačne alternativne videnje, tudi če to utemeljeno s konkretnimi raziskavami, argumente, če ni objavljeno, to ni znanost. Seveda, zahvaljujoč zakonom časa, zahvaljujoč internetu, ta informacija začela prihajati na javnost zahvaljujoč internetu. Ampak tukaj prisotne intenzivne neke vrste borba predstavnikov uradne znanosti, ker tukaj gre za to, da uradna znanost, kot bilo že povedano, ona odvisna od financiranja. In to, kdo plače, to naroči glazbo. Rezultati te smeri znanosti, ki so financirane, njih inspirirajo, ti, ki niso prefinancirane,
то са те смери, ки на nek način ogrožajo ta finančni sistem, gospodarski finančni sistem, na katerem temelji naša civilizacija. V rezultati vse, kar se pojavi na področju medicine, zdravstva, to, kar ogroža delovanje farmacevtske industrije, ali nasploh sistem zdravstva, to močni sistem usklajen, če pride karkoli novega, potrebna reorganizacija. To pomeni, da učitelji ne bodo izgubili službo ali pozicijo, in to je problem banalne homeopatije. Še do zdaj slovenske medicinske uradne znanstvene javnosti, da homeopatije nima znanstvenih podlag. In Grigernih mnogo bili nagradi na tem področju, za Slovenijo, ampak Slovenija je to lep izrazitni primer, kako uradne znanost čuva svoj identitet. In to, kar bilo omenjeno, povedano, da zakaj na področju določene slovenske podjetja, ki so povezane s medicino, Inštitut Jožefa Štefana, niso toliko aktivni. Ravno zaradi teh razmov. To je problem v tem, da na nek način oni se počutijo ogroženi zaradi tega, ker tukaj lahko pridejo v spredje znanstveni smeri, kateri na nek način bo ogrozili njihovo paradigmo, na katero oni gradijo vse svoje funkcioniranje, vse svoje financiranje avtomatsko. To pomeni, če prihaja nova paradigma, to je ne bo priznana uradne znanosti, to pomeni, da moraš pa kače razdeliti med sami. V tem nihče ni zainteresiran. To na nivoju posameznika. Največji problem sistemske narave. Ker na sistemskem nivoju zadevo zelo prefinjeno deluje. Ker zdaj v internetu lahko daš marsikaj, začeli prihajati informacije o raziskavah v novih znanstvenih smeri, na nove področje, ki prihaja. In lahko preko interneta zasledimo, kako je ta borba med predstavnikov uradne znanosti in znanostjo na splošno, ki so bolj široki pojav. In glede poprečni zamik med znanstvenimi raziskavami in poziciji uradne znanosti, seveda to na različnih področjih, različnih, nekaj poprečij, cirka 40-50 let. Tukaj to pomeni 40 ali 50 let za naše čase, kakšen to premik. Vzamemo recimo Wikipedijo. To zdaj je glavni vir informacije za sodobnih ljudi, če kakoli zamem, gledamo Wikipedijo. In priporočim naj pomembnem raziskavo kontraverzna znanstvenika Petra Garjaka. Začem pogledal Wikipedijo. Tam bil zelo veliko kritiki. In da začel sem gledati na zanimivosti teh ljudi, ki kritizirali to zelo ogromno imenost na znanstvenem svetu. Dokaj bral njihov kritiku z področja, katero ni moj področje. Celotno na nek način ne strinjam, zelo prepričljivo. Ampak da sem prišel na področje, ki sem jaz delal, sem delal raziskavo. Začel brati, da to, kar sem delal, videl svojimi roki, naredil določene rezultate. A niti videl tega izkušnje moje biti ne obstaja, in ničega ne naredim. To pomeni,
фармине мясо автоматски появил он веродостойности критики других знанственников. Zanimljivo. Celo bila je narejen eksperiment. В Википедии были данные. Википедия – формальная платформа, в которой легко даст свой. И на различных подручных была дана информация, которая не устрезает политики свободной Википедии. Она не свободна. Там огромная экипа людей, которые контролируют это дело. В только 4-5 дней все вознесено. Что странно. Так, там борьба на уровне знаности здається застрою. В демократии появились новые тренды, которые по части, за которых уровня знаности, которые чули свои вертички, сгубили свою позицию. Только само прошение часа, колика конкуренция, поскусно хранить свою позицию равной знаности, чтобы сдержал. Я с рачуном на то, да не могут трябва привет час. С другой стороны, можем туди разуметь, когда процесс считания своих вертичков туди имеет свой смысл. Закай бред. Читаем подручие энергетики. Тук великая опера о нискорнемах, о пресечках углекислого диоксида, взраку, Храти. Вся наша вечеря нашего энергетического сектора привели на нафтных дериватах. С другой стороны, уже, во-первых, наша цивилизация, с 19 зачатия 20 столетия электрика была действительно более развита, мало парадоксально звучит, да. А если это первая хитрость 100 километров, с которым атом был достижен, электрично, то на зачатку 20 столетия. А знай, по-новому, поскусимо то достичь. Как исследована вся наша цивилизация, вся наше господарство и наши системы синтетиков нафтных дериватов. Замыслите, как издадила через дай, открыли дали давление за все те технологии, которые уже развиты на подручной энергетике. Катастрофа, хаос, какие-то энергии последствиями светового голода. Нет причин только и позитивный момент консервативности и равной знаности, которые не могут те хитрые эксперименты, которые легко усотны за так системы, в которой мы живем. Эти хитрые эксперименты, не имеют трудности. Например, революция нечестно долго никого не принаша. Вам только сам живет. Вам поведать, киргизу только предходники мои поведали, не причин тему с различными зонами уже прекращают. Bomo ta del mogoče zaključili z dvema vprašanjima, pa se potem kratek premor sledi z kakšnim čajem, kavo, prigliskom, potem pa nadaljujemo z okroglo mizo. Torej, mogoče vprašanje za dr. Jacka. Tudi prav. Vidim se vsi nadejate kavi. Na tu temu bom spomnil en stari dober štos.
Также с часу Советской Звезды. Тип ходит по речным дырку, нечет, ничего не попадет. Музыка за руки у меня как почему летать нечем. Как же мы чистые лисы, а не зубы. Как же мы так и тут нечестно не написано. А как не написано, то все ясно.